Prvo vprašanje je, že 6 let imam težave z dvojnim vidom, diplopijo. Odpravil sem vrsto pregledov pri okulistu in nevrologu, vse mogoče preiskave, MRI možganov, možganskega žilja, vratnega žilja, vse je bilo BP. Nihče ne zna povedati vzroka za po domače povedano škiljenje, ki se mi pojavlja v epizodah od 1 do 10 minut večkrat letno, nenadoma in povsem nepričakovano. Pojavil se mi je tudi že med vožnjo avtomobila, na sestanku in med branjem knjige, situacije so bile res zelo različne. Zanima me tvoja razlaga skozi AIQ metodo. Osnovni skupen imenovalec ljudi, s katerimi sem delal in so imeli težave z škiljenjem oziroma z enakostjo usmerjenosti pogleda, je bilo to, da niso mogli skozi pogled izraziti jeze, besa ali gneva. Se pravi, močnih čustev, ki bi jih z jasnim in direktnim pogledom drugi osebi v oči dali s pogledom vedeti, kaj čutijo, kakšna čustva imajo in jasno izrazili čustva skozi ta pogled. In v takih primerih je potem prišlo do zamaknitve enega od očes, zaradi tega, da očesa več nista oba mogla hkrati gledati v isto smer, v isto točko, da se oseba ne more osredotočiti in pogled usmeriti v eno piko, se pravi, običajno v oči druge osebe, in s tem izgubi moč, se pravi, izgubi sposobnost jasnega pogleda. Drugo pa je, da se tudi ljudem, ki ne škilijo, upira, imajo odpor pogledati v oči osebi, ki škili. In na tak ima recimo neusmerjen pogled. In v obeh primerih se zgodi to, da se potreba ali način gledanja, ki lahko pokaže jasna čustva v pogledu, zmanjša in je potem zaradi tega seveda tudi neučinkovito, in oseba lahko to notranjo agresivno energijo, ki jo ima v sebi, v bistvu obdrži v sebi in jo zadrži v sebi ter z njo ne vpliva s pogledom na okolico. Podobna je situacija tudi z jeclanjem, samo da pač jeclanje vpliva na verbalno izražanje, škiljenje vpliva pa na izražanje čustev in vpliv skozi kinetično energijo na okolico kot tako. Tako da AIQ metoda v bistvu razlaga škiljenje s tem, da se ne da, ne sme ali ne zna izraziti močnejša čustva skozi pogled, in škiljenje to zelo konkretno omejuje in s tem pomaga osebi, da tisto, kar ima noter v sebi, tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, s pogledom ne more urediti in ne more primerno vplivati na okolje. Seveda se pa potem zgodi tudi to, da je taka oseba manj učinkovita v reševanju težav, težje tudi jasno vidi se, težje se tudi osredotoča na probleme, se pravi probleme slabše vidi, ima manj jasno sliko in seveda zaradi tega lahko tudi lažje prenese toksično okolje, kronično toksično okolje, kroničen nered, ki ga ima pač v okolju, v katerem živi. Seveda za tako, sicer je res, da izkušnje do zdaj, ki jih je bilo več 10 z škilovostjo, sem imel samo z ljudmi, ki so škilovost razvili že v otroštvu. V vašem primeru je to prišlo kasneje, tako da tukaj bi bila možna tudi preobremenjenost, se pravi preobremenjenost možganov, ki zaradi tega pri katerem potem pride do pojava dvojnega vida, ker se v bistvu sliki iz obeh očes, ki prihajata v zadnji del možganov,
v zavesten del zadaj, v center za obdelavo vidnih signalov, se pravi signalov, ki prihajajo iz očesa, ne zmore združiti obeh slik v eno in se pravi v bistvu dobimo epizode dvojnega vida. Tako da tukaj zdaj je težko reči glede na vprašanje, kaj točno, ali govorimo o škiljenju, ali govorimo o dvojnem vidu, ali se menjuje oziroma prekriva. Zdaj v tem drugem primeru je seveda tukaj govorimo tudi o izčrpanosti, izgorelosti, kronični utrujenosti in temu, da je oseba kronično neučinkovita v urejanju težav, ki jih, čeprav jih jasno vidi, potem ne zna, ne more ali ne sme tudi primerno urediti in odpraviti in seveda se potem kar naprej ponavljajo eni in isti problemi. In če se nekom problemi pojavljajo in probleme rešuje skozi distres, se pravi, da je neučinkovito reševanje problemov, potem je en od načinov, da ustvari neko vsaj navidezno urejenost ali pa iluzijo, senzorno-motorno iluzijo, da stvari niso tako slabe, kot so v resnici videti slabe, ta, da poslabša kvaliteto svojega vida in tukaj se potem lahko pojavi cela plejada težav z vidom, od suhih oči do sivih zelenih mren, astigmatizma, kratkovidnosti, daljnovidnosti, povišanega tlaka v očeh, odstopanja mrežnice, preobčutljivosti na svetlobo in podobne stvari, ki v bistvu kažejo na to, da je potreba po spremembi funkcije vida dovolj močna in dovolj pogosta, da postaja vedno bolj kronična in iz kronične potrebe po spremembi funkcije vida lahko seveda potem pride tudi in pride običajno do kronične spremembe strukture oči ali pa samega vida kot takšnega, ne. In zdaj v vašem primeru je verjetno tudi podobno, ne, ker zdaj tukaj, če govorimo o dvojnem vidu oziroma škiljenju, govorimo o spremenjeni funkciji oči, ker se pravi, normalna funkcija človeških oči je, da imamo jasen vid, da imamo vid, s katerim lahko opazimo problem, opazimo situacijo, opazimo težavo že dovolj zgodaj, se pravi, ker pač vid je v bistvu čutilo, ki deluje tudi nadaljavo, seveda lahko tudi na blizu, ampak namenjeno je predvsem temu, da pravočasno opazimo, kaj nas čaka v bližnji ali tudi malo manj bližnji prihodnosti in potem na osnovi tega, kar vidimo, spoznamo, kje smo, kaj se dogaja, kaj se bo zgodilo, kaj moramo narediti, kaj moramo spremeniti, da bi lahko dosegli, da bi se lahko primerno v sedanjosti pripravili na prihodnost in potem, ko pride do tega, da je potrebno problem rešiti, ga tudi rešujemo. In seveda zdaj, če je oseba v reševanju problemov učinkovita, potem tudi nima težav z samim vidom, ker jo ni strah, nima odpora, se ji ne upira videti jasno in pravočasno problem, ker pač ga lahko, ker ima izkušnje ali pa živi v okolju, ki zna probleme dovolj učinkovito urejevati in zato osebi ni potrebno zapirati oči pred problemi ali pa gledati stran od problemov, ker je seveda lahko tudi vzrok za težave z vidom, kot jih navajate v vprašanju. Sam sem imel recimo pred leti, tega je koliko zdaj, 10 let nazaj, -3 pa -3,5 dioptrije v enem in na drugem očesu in takrat v bistvu sem si zelo pogosto zakrival oči pred problemi in tudi sem bil v reševanju lastnih problemov bistveno manj učinkovit kot pol kasneje, najprej z učenjem somatike, potem z učenjem in
sam sem se učil in potem učil druge klinično somatiko. Potem pa še bolj, ko sva z ženo razvila AIQ metodo, pa potem AIQ dihanje, pa AIQ odnose in se je skladno s tem tudi dioptrija začela spreminjati v očeh, tako da danes imam na enem očesu minus 0,25, na drugem pa minus 0,35 je bilo nazadnje, ko sem šel prečekirati. Teda očal v bistvu ne uporabljam ali pa zelo redko, oziroma uporabljam jih samo takrat, kadar pričakujem, da me bo nekaj zelo močno utrudilo kot tako. In zdaj podobne izkušnje imam že s kar nekaj strankami, ki so v bistvu te zadeve reševale. Sicer nisem imel nobenega primera, da bi se osebi škiljenje, ki ga je imela, ki ga je razvila v otroštvu, potem z uporabo AIQ-ja odpravilo. Čeprav je prišlo do dviga čustvene zrelosti, je težava z očmi ostala. So se pa bistveno omilile in izboljšale druge težave, ki jih je oseba imela samo po sebi. Zdaj, v vašem primeru, glede na to, da se je to zgodilo kasneje in da ni kronično, kronično se ponavlja, ni pa stalno prisotno, vam pa mislim, da se z AIQ-jem tukaj da pomagati, ne morem vam pa to seveda zagotoviti, ker je lahko zelo različno. Treba bi bilo videti, kakšni so dejansko globoki vzroki, zakaj se to pojavlja, kaj se je zgodilo z vašim očetom pa v njegovem življenju, ko je bil star 6 let manj kot ste vi zdaj, ker imate že 6 let težave z dvojnim vidom. Tukaj je veliko različnih stvari, ki so v igri, ampak v vsakem primeru je težava povezana s tem, da vi in okolje ne prenesete ali pa ne želite, ne potrebujete ali pa nočete jasnega pogleda in direktnega soočanja s stvarmi, zaradi tega, ker bi se potem v bistvu videli, da je stanje takšno, kakšno je, in hkrati opazili svojo nemoč, zato je potem z vidom potrebno manipulirati na podzavestni ravni, da ostane nejasnost in s tem v bistvu lahko nadaljujete z določeno čustveno zrelostjo živeti naprej.